tema načini odkrivanja in odtekanja s podarkom na sprejemu žoge, je kar široka, pa mislim, da smo se te teme v zadnjih letih kar dosti dotaknili. Zato bi se jaz predvsem usmeril na odkrivanje proti agresivni obrambi, ker mislim, da tudi v mlajših selekcijah se dogaja, da se srečamo ali z nekimi pasivnimi obrambami, ozkimi obrambami, na drugi strani se pa tudi otroci srečujejo z agresivnimi obrambami in zelo velikokrat se dogaja, da se ne znajo odkriti, ker se ne znajo odkriti, nimajo žoge, so neuspešni in če so neuspešni, so nezadovoljni. In velikokrat vidim tudi trenerje, pa tudi sam včasih imamo ta problem, ker v bistvu na otroke smo jezni, ker se ne znajo odkriti. Ampak je v bistvu spet problem v nas, ker jih tega ne znamo naučiti. Moramo se zavedati, da kaj jim enkrat pokažemo pravilno tehniko odkrivanja proti agresivni obrambi in jih prepričamo v to, da je v bistvu agresivna obramba tudi ponuja določene možnosti za uspešno realizacijo napada, so otroci ponovno bolj uspešni in lažje igrajo in v bistvu se navadijo na to neko agresijo. Tako da bi jaz v prvem delu najprej pokazal nekaj odkrivanja proti bolj agresivnim oblikam obrambe, s tem, da bi spustil neka centrska odkrivanja, ki mislim, da so bile predstavljena na prvem seminarju. Pokazal bi tudi neka odkrivanja na položaju posta oziroma zgornjega centra, ker mislim, da imajo predvsem malo višji igralci problem, ker se obrambe skoncentrirajo na njih, vršijo na njih dober pritisk in te igralci ne znajo sprejeti žoge, velikokrat pride do neke prestrežene žoge in posledično do lahkega koša. Potem v drugem delu bi se pa skoncentriral na sprejeme žoge v bistvu v tem diagonalnem položaju. Jaz se skozi mislim, da takrat, kadar pride do odkrivanja po agresivni obrambi, je napadalc vedno malo ven iz ravnotežja in v bistvu zelo velikokrat vidim tudi pri mlajših kategorijah, ne vem, pride do tega diagonalnega položaja in igralec takoj sprejme žogo in z nekim driblingom si ustvarja v bistvu položaj, da je sploh obrnem proti košu. In tukaj bi se dotaknili predvsem nekih dvotaktnih in pa enotaktnih zaustavljanj in pa pivotov po teh zaustavljanjih in pa kasneje pol tudi v bistvu, kako te situacije izkoristiti sebi vprit. Ker vem, da radi vidite čim več vaj, bomo pokazali nekaj teh akcij ali pa nekaj tega napadanja iz te diagonalne preže napadalne, v zaključku pa tudi nekaj vaj, kako tudi potem to situacijsko vključiti v trening, narediti trening bolj pester, v bistvu bolj se približati nekemu tekmovalnemu ritmu. Za začetek bi pokazal, pet. Ok, jaz danes ne bi kazal nekega odkrivanja, ne pa ti požal, prosim. Predižmo se. Recimo na krilnem položaju veste, da se obrambe zelo osredotočajo na ta prvi pas, da ga ne dovolijo oziroma da ga sprejmemo čim više, s tem nekako v bistvu vplivajo na začetek našega napada in tukaj bi se jaz najprej dotaknil te stvari. S tem, ko on name vrši močen pritisk in v bistvu zelo velikokrat vidim tudi te prve igralce, ki na vsak način hočejo podati. Ne zavedajo pa se, da s tem, ko on vrši pritisk name, ima on več prostora za nek prodor, za igro ena na ena. In brez veze se mi zdi, da on vod blizu mene, zato da bom tukaj le sprejel žogo. Ja, je tudi opcija, seveda, da tukaj le na neko agresivno obrambo prodamo tukaj le backdoor utekanje, ampak mi bi se skoncentrirali zdaj na obrambo proti... Ok, zdaj prva stvar, ki jo bi prikazal, je ta korak v igralca oziroma napadanje njegove sprednje noge in pa ta tehnika z roko preko njegove roke. Se pravi, pridem čez, roko dol in se odrinem od tega igralca, sprejem žoge. Ok, zdaj lahko to pokažemo malo bolj agresivno. Je pa to v obliki črke L, se pravi, grem noter, preko, napadam in sprejmem.
Okay. Za vsako dobro odkrivanje so za moje pojme potrebne 4 stvari. In sicer nek prostor, neka širina, ne moramo se odkrivati na mestu. Okay. Potem je potrebna sprememba hitrosti in pa ritma. Kontakt, če je obramba agresivna, igra s kontaktom, se jaz moram odzvati čist na isti način. In pa pravilna tehnika. Okay. In dajmo še enkrat malo bolj agresivno pokazati, se pravi podaja. Grem v igralca, preko njega iščem in se odkrijem. Druga opcija je odkrivanje s pivot koratom, kar pa je bliže. Se pravi, tukaj grem v igralca, da mojo zgornjo nogo med njegove noge, se obrnem, rit nazaj in se odkrivam. Ponovno sem si z odkrivanjem ustvaril nek prostor, zato da lahko sploh napadam. Evo še enkrat pokazati, hitreje. Se pravi, ta višja noga med njegove noge, nizko se odrivem in spremem žogo. Ok, zdaj se pa dogaja, da se obramba postavlja v bistvu na linijo žoge. In v bistvu se postavlja z obrazom proti meni. Zdaj tukaj jaz uporabljam 2 načina, oziroma tudi učim svoje igralce, kako se v teh situacijah odzvati. In sicer ena, taka preprosta, ampak vam zagotavljam, da je učinkovita, je, ko me igral čist krije, je, da jaz pokažem roke. Okay. Kolikor da skočem sprejeti lobano podajo, v tem trenutku obrambni igralec pogleda, se dvigne, to jaz izkoristim in si ponovno ustvarim prostor. Drugi način, isto proti neki taki bolj agresivni obrambi, je zelo težko, zdaj tukaj napadam to zgornjo nogo, a ne? Tukaj spodaj tudi težko napadam nek ta pivot, ker je malo predaleč, zato jaz dostkrat rečem igralcem, pojdi okrog njega. Tukaj greš gor, tukaj spredaj in idealen položaj v bistvu za sprejem žoge. Še enkrat pokaževa, se pravi, on je obrnen z obrazom proti meni, ga malo dvignem, napadam to prvo roko in se odkrijem. Še četrta, oziroma peta taka malo bolj situacija pa je, ko grem v igralca, ponovno on je obrnen proti meni, dvignem ponovno zdaj ta notranja noga noter in se odkrijem ven. Pazmo na favel v napadu. Zelo velikrat, pa tudi sodniki to puščajo, vidim na tekmah tole. Ne? To je favel. Okay. Se pravi, dobra tehnika nog, sprememba ritma hitrosti, potem zagrejevanje z nogami preko roke, da si ustvarjam nek prostor za pač napadalno akcijo. Zdaj pa, ista situacija se mi zdi zanimiva, pa je prosim na krilo, je tukaj. Ne? Tukaj se zgodi, da jaz hočem sprejeti žogo na zgornji poziciji in zelo velikrat, zelo težko je to igralce naučiti, ker nekako ne poslušajo, grejo po krajši poti, da je roko, ne? In jaz pol sprejmem tlele gor žogo. Ponovno iskati kontakt. Ne? Iskati kontakt. Zdaj, če ta obramba je izražena, ne? Tako še malo bolj, recimo, da me hoče malo bolj zaklent, ponovno to zgornjo nogo napadam in iščem nek položaj za odkrivanje. Potem je dostkrat problem tale, pet prosim, tlele gor. Vidim neke napade, pa tudi starejši igralci imajo problem, pet malo više tam do modre črte. Recimo, visoki igralci, neki recimo flex napadi ali pa 2 gor, se pravi prvi pas, prva podaja gre na zgornjega igralca. In tole odkrivanje je za visoke igralce nekatere velik problem. Obramba se ponovno skoncentrira, napade te višje igralce, ki se ne znajo odkriti in je tole lahko prestrezanje in koš. Tukajle je spet pomembno, ne da se odkrivam na 1 metru, ampak ponovno, nekaj roko, ponovno vzamem neko razdaljo preko njega in iščem pozicijo za nadaljevanje. Ne? Tukajle
potem ne vem, neka podaja dol, nadaljevanje karkoli. Ista situacija pride v poštev, recimo tudi pri pionirjih se igra neke dva bloka gor, neki pick and rolli, recimo igralec napele na uno stran, na uno situacijo. Ne? In tukaj je tudi zelo pomemben, potem, da se znaš tukaj odkrivati, čeprav ponavadi je to malo lažje, ker pomagajo z drugim igralcem noter. Problem se pa pojavi, ko igrajo en center pik, drug center se pa dviga. Ne? In recimo, žoga je tam, malo bolj tam se obrneš, ok, ponovno, recimo napadeš na onga na pick and roll in zdaj tukaj spet tečejo gor. Ponovno ni vzpostavitve kontakta. Tudi tukaj poskušaš ali napadati sprednjo nogo, ali celo iti noter vanga to in se odkriti. Potem, odkrivanje na položaj posta. Kar nekaj se igra teh napadov, da recimo tukaj post prejme žogo, pa nekaj utekanja 2-1-2, pa malo nazaj, prosim, tako, dobro. In tukaj se ponovno obrambe lahko skoncentrirajo ne na zunanje igralce, samo na posta, ok? In vejo, da bo prvi pas prišel na srednjega, zgornjega centra in se osredotočil na tega igralca. Tukaj je tudi zelo pomembno, da znamo vzpostaviti kontakt, da znamo iskrat, da se post navadi oziroma zgornji center spreje žogo v tem položaju. Isto bi lahko šli, a ne? Pet malo pomoč, isto, ne, mogoče malo bolj zaprt položaj. Isto, lahko noter se znam zagraditi in spremem žogo. Ok, ne mi prosim žogo. Zdaj bi pa drug del predavanja bil usmerjen pa predvsem na napadanje teh situacij, ko jaz spremem žogo v diagonalnem položaju. Se pravi, ne da se jaz driblingam tukaj obračam, ampak da znam narediti prednji pivot, da znam narediti zadnji pivot, iz tega ustvarjati nek prostor si in kasneje pol to realizirati. Zdaj, prva stvar, ki je, se prevečkrat pogovarjamo samo, da bo igralec tukaj sprejel žogo, a ne, in napadel. Nekaj idealna pozicija je, za moje pojme, tukaj v podaljšku prostega meta, pa met trojko, mogoče z novimi pravili še malo više. In iz tega položaja, dobra pozicija za podajo na spodnega centra, za skip pas na drugo stran, za povratno podajo in pa za položaj trojne nevarnosti. Ok. Potem, zelo velikrat se zgodi, da nisem sprejel žoge sonožno, ampak sem jo sprejel po nekem odkrivanju. Dvotaktno, zgornja noga, stojna, druga pač tista, ki lahko manevrira. Potem, lahko žogo sprejmem, se pravi, notranja noga, stojna, druga noga, tista, ki lahko manevrira oziroma s katero lahko pivotiram. In zelo pomemben se mi zdi, da tudi potem, ko učimo, ko treniramo, začenjamo iz tega položaja. Okay? Ne vedno velikokrat je igra ena na ena iz te trojne nevarnosti. Tole se mi pa zdi malo zapostavljen. Ampak kadarkoli proti agresivni obrambi, recimo se odkriješ semle gor, ali? Boš zelo težko žogo dobil zdaj točen takole. Ali? Mi pa večinoma to delamo. Zato so neke take preproste vaje, ki jaz uporabljam tudi, recimo, igralci vrže žogo, prednji pivot in napadanje. Potem vrže si žogo, zadnji pivot, ustvarjanje prostora in napadanje iz teh pozicij. Isto stvar lahko naredi igralec tukaj, ali? Se pravi to ali to, ok. Druga stvar, ki jo jaz tudi uporabljam, je recimo v uvodnem delu, ko je neka recimo pol kontra zavod, ok, spremem žogo, ne, to, pa nek, ne vem, dribling v sredino, dribling, finta, šuta, pa izkoristimo. To lahko delamo 2-0, lahko pa to stvar še malo dodamo neko stvar, da recimo obramba pride in je pasivna, se pravi, jaz tečem proti tebi, ti prihajaš proti meni, in mi nekaj vzameš, ali mi ponudeš sredino, ali mi ponudeš out,
ali odskočiš neke take stvari. Čisto v bistvu v fazi učenja, pa v nekem ogrevanju, ko pridemo, ne, daj, kar podaj, dobim, pa recimo napadam prednjo nogo. Če se obrneš, a ne, isto, sprejmem, hop, prednja noga ali si ustvarjam pozicijo za šut. Dobro, zdaj bi pa mi kar šli na neka ta odkrivanja na zunanjem položaju in pa potem tudi neke akcije iz tega, ker se mi zdi, da vam bo to še najbolj zanimivo. Prva stvar, ko bomo naredili, je, sprejel sem žogo, ok, recimo malo ven izgibanja, tukaj gor, bo ustvarjanje pozicije, hitro, postavil sem se in zdaj tukaj ne ta korak predaleč v igralca, ampak samo hop, pa dolg, se pravi, kratki korak, dolgi korak. Moja teorija je, oziroma tudi nekaterih drugih trenerjev, se pravi, pripravim se kot vzmet, napnem in potem eksplodiram. Se pravi, sprejel sem, bum, bum. Ok, in boš naredil odkrivanje in prodor do konca. Hajde. Dobro, še enkrat, pa lahko malo hitrej. Šup, prosim, podajaj, sem tukaj. Hajde. Daj, kar še enkrat, odkrivanje je isto. Sam podajaš. Kar odkri se. Dobro. Druga bo, se pravi, žogo sem isto sprejel, kratko v igralca. Ne smem se stegniti predaleč dol, ampak samo kratko v igralca, žoga na bok in vzdolžni korak, do konca lahko tudi samo en dribling pa šut. Ajde. Kratko, dolgo. Ajde, še enkrat, mogoče malo hitrejš. Bum, bum, mora biti ritem. Priključim, eksplodiram. Ajde. Ok. Zdaj gremo. Pet prosim. Recimo, sprejel sem žogo, zelo visoko, on je šel narezanje, sprejel sem žogo, dobil sem podajo in zdaj napadam to njegovo zadnjo nogo. Se pravi, sprejel sem jo, ustanem nizko, nikakor ne visoko, obračanje stopala, naredil sem prednjo, sem pred njim in kaznujem. Ajde, už, pokaž. Nizko, še bolj obrn stopala. Ajde, še enkrat. Krat kriz. Se pravi, daj še enkrat. Jaz grem skoraj čisto na prestrezanje. Zdaj ne govorimo o nekem backdooru, ampak na prestrezanje in napadanje te noge tukaj zadaj. Ok. Potem, naslednja stvar je, sprejel sem žogo, ko on prihaja do mene, že z odkrivanjem sem naredil neko prednost. Zadnji pivot v igralca, ne predol, se postavim in imam iz tega šut. Ok, pol bomo naredili tudi reakcijo na to, če obramba reagira, če skoči pa kako prebiti. Ne predol, korak nazaj. Ajde. Zdaj kar šutim. Ja, ajde. Korak v igralca, kar pa imamo malo z obrambo, ajde. Korak v igralca, se odkriješ, reagiram in šut. Ok. Zdaj naredimo. Isto stvar, ta korak se mi zdi zelo pomemben. Zadnji pivot. Zdaj ne grem čist nazaj v nek statičen položaj, ampak iz tega položaja samo rahlo dvignem telo in bum, s to prvo nogo. Če probam pokazati, se pravi, to, hop, bum, in nadaljujem do koša. Ajde. Daljši. Spet ne predolg prvi korak, ampak sam kratko odmakneš pa reagiraš. Še enkrat, prosim. Daljši prvi korak. Dobro. Lejte, samo malo. Se pravi, sprejel sem,
nizko nazaj in ta dribling zdaj mora biti poudarjen. Če sem jaz preveč stegnen, iz tega ne morem reagirati naprej. Vračam se, to, da lahko kaznujem. Ok, naslednja stvar bo, se pravi, jaz sem sprejel, ok, zadnji pivot v igralca, se poravnam, spet ta kratek korak, pa dolg, se pravi, kratko, dolg križno in nadaljujem do koša. Ajde. Čist kratko, ne si čist dol. To, kratko. Probaš z enim driblingom. Poglejmo, kaj vzmet. Se pravi, jaz sem se obrnil, noter poravnam, kratko, dolgo. Kratko, dolgo. Ajde. Dobro, boljše. Ok. Naslednja stvar, ki se mi zdi iz tega, je, recimo, ko je obramba, pojdi, prosim, bliži, ko me obramba, v bistvu jaz naredim ta nek korak in obramba me čisto usmerja, še višje je. Zdaj tukaj, kakorkoli pravimo, napadanje sprednje noge tukaj ne pride v poštev. Poravnal sem se in čim bližje, čim bolj direktna linija, naredim dribling v igralca, odskok in si ustvarim šut. Lahko ta step out naredim tudi tako, da sem naredil vanga, hop, si nisem ustvaril šuta, ampak sem ga prečital in sem šel do konca v prodor. Ajde, najprej šutam. Dobro. Zdaj probaš isto stvar, se pravi, jaz sem ga usmeril, on je naredil korak vame, jaz malo zamujam, grem na igralca, probam bran čut, on se ne poravna, izkoristo mimo mojega boka in skuša napast s prodorom. Ajde. Dobro. Zdaj ta step out bi lahko naredil po prvemu driblingu, lahko dva direktna driblinga pa nazaj, pa isto kaznujemo s prodorom. Zdaj bomo pa probali. Isto, sprejel sem žogo, naredim korak v igralca. Zdaj obramba ni čist pri meni in zdaj skušam proti agresivni obrambi, pod obrambo, spustiti to žogo in narediti ta vzdolžen korak in kaznovati sredino. Nizko, malo imamo problem, ker je zelo velika nevarnost za narediti prekršek korakov, močen dribling, ne ponovno predolg dribling, ampak kratek, in kasneje kaznujemo s prodorom v sredino. Nizko. Se pravi, jaz sem sprejel v igralca, naredil sem si prostor nizko, ta zamah hiter nizko, napadam čim bolj direktno linijo in grem proti košu. Dobro, skušaš mogoče še bolj direkten. Ok, zdaj tukaj, kaj si prenesem to žogo nizko, bi lahko ta vzdolžen korak nadaljeval, obramba se vrača, en, dva driblinga in zdaj ponovno ta dribling v igralca, se vrnem nazaj in v šut. Pa pokažemo enkrat šutam, probaj napadati sredino, v igralca šut, drugič bo šut, se pravi, napadem, igralca nazaj, hop, mimo njega v prodor levi. Ajde. Nizko. Dobro. Pa še enkrat. S prodorom. To. Nikakor se ne smeš preveč dvigant, ampak moraš ostati nizko. Pojdi malo bliže še. Zdaj, zelo pomemben je, kar se dogaja, da vsa ta gibanja delamo preveč polkrožno, stran od igralca. In jaz vedno skušam svojim igralcem povedati, da v bistvu šteje najkrajša pot. In zdaj, če hočemo to malo ponazoriti,
napadamo njegov bok, ali je to zgornja noga, ne? Lahko bi bila pač tudi spodnja, da je vedno ključ od vrat do koša, je vedno tukaj. In jaz grem z notranjo roko, nizko, odprem ključavnico in grem do koša. Kakorkoli, jaz naredim ta korak v stran, se on z lahkoto vrne, še je boljša možnost, da pride do neke strani pomoči in stvar ni uspešna. Ok, zdaj bi šli mi na položaj posta. Pa bo šel sem lepo. Zdaj tukaj, postci, nekje, ali stojimo, ne vem, nekje tako plitko, druga stvar je, da smo malo bolj osredotočeni. Ponovno, če se on giba brez kontakta direktno gor, je to lahka situacija za prestrež žogo oziroma za bran, brez neke posebne energije. Če pa, igralec gre vame, napada to mojo sprednjo nogo, si ustvar neko prednost, da lahko iz tega manevrira. Pa bomo prvo akcijo naredili, pet prosim v obrambo. Ok, prvo akcijo, bom malo bliže, tako. Ok, prva akcija, greš vanga, preko noge, pa recimo, da sem se malo bliže gore odkril. Ok, narediš, zdaj ta prvo, on zamuja, on je agresivno, ponovno ta za korak proti košu. Agresivno en dribling proti košu. Kar odkri se pravi. Lahko tudi z obratom se pravi spil od koraka. To. Ja, še daljši, nizko, močen dribling. Ok. Druga situacija. Šel sem v igralca, pa recimo s temu, sprejel sem žogo. Takoj si ustvarjam prostor za šut. Ok. Takoj. Se pravi, prišel sem, visoko žoga, nizko v igralca, se poravnam in imam možnost za šut. Ajde. Ok, zakaj se mi zdi tole pomembno, ne samo, da delamo z visokimi igralci, ker je relativno težko za pionirje šutant iz tega položaja tlele strojke ali iz tukaj ta korak v igralca pa šutant tukaj. Z tlele pa ta stvar lažja in mislim, da jo vsak lahko ovlada. Zdaj bomo naredili. Ponovno, kontakt, ok, sprejel sem žogo, ta zadnji pivot, ne poravnam se, samo malo se dvigne in napadam. Zdaj to. Ok. Se pravi, ta, ne vem, finta s telesom, dvignem se in napadam. Spet, kratek, dolg korak. Dobro. Ok. Zdaj boš sprejel žogo, da naredimo brez odkrivanja. Sprejel si jo, ok. Sem se poravnal, videl si, da ti obramba vzela nek prodor na avt, spet nizko in napadaš z vzdolžnim korakom levi prodor. Ajde. Dobro, še malo močneš dribling, malo več ritma, drugače pa to. Ok, zdaj prijemo na situacijo. Sprejel sem žogo, ok, ponovno. Naredim ta korak v igralca, se poravnam, malo mogoče se pomakam proti sredini, ok, naredim zdaj tak, dribling v igralca, se poravnam in v šut. Ajde. Dobro. Isto stvar. Lahko naredimo, smo že prej pokazali, se pravi zadnji pivot, se poravnam v igralca nizko in grem do konca v prodor. Nizko, malo se dvignem in poravnam. Ajde. Dobro. Ok. In zdaj bi lahko to stvar naredil še, se pravi, zadnji pivot, prenesem žogo nizko, grem tukaj, recimo en dribling ali pa dva driblinga, ponovno noter in si ustvarjam pozicijo oziroma prostor za me. Ok.
in pa še probaš, se pravi, nisi šel na šut, varanje in prodor do konca. Dobro, hvala. Dobro, daj mi žogo. Zdaj bi mogoče naredil še nekaj teh vaj, ki sem jih že na začetku pokazal. Pajd, prosim, Grega, sem. Da, si vržen žogo, brez obrambe na začetku. Si vržen žogo, sprejel sem v diagonalnem položaju, se poravnam, mogoče kratko v igralca. Če igralc ne reagira s korakom nazaj, kratek, dolg, se pravi, priključim kratek, eksplodiram, dolg korak s driblingom do koša. Pa si lahko, za pionirje mogoče, ker je to malo težje, vrže žogo tukaj. Se pravi, bum, bum in do koša. Čim bolj direktna linija. Kar korak naprej, v igralca. Kratek, dolg. Kratek, dolg. Ajde, še enkrat. Dobro. Zdaj narediš. Zelo podobno stvar. Vržem si žogo, se obrnem, mogoče ta kratek korak v igralca, v osnovni položaj, fintiram met, žoga ponovno na bok in v isto stran pribijem. Zdolžni korak. A ja, sorry, kar nemo da. Ok, tukaj v tem položaju, ko varamo, moramo zaščititi žogo, moramo biti čvrsti, ne žoge ponujati na pladnu, dati jo obrambo vzame. Zdaj pa, ena taka osnovna stvar, ponovno, priključim, mogoče korak malo naprej, se pravi to, obramba reagira, postavil položaj drugače, mogoče bi bilo na sredin boljša demonstracija, žogo prenesem na bok, napadam prvo nogo s križnim korakom in grem do konca, pa kar na sredin nared. Nisko, vse nisko, ritem, bum, bum. Kratko, dolgo, kratko, dolgo. Ok, daj še enkrat. Malo več ritma, ajde. Dobro. Zdaj bi pa lahko na tej strani, recimo, da je ta zunanja noga stojna, se pravi, žogo sem prenesel nizko, nizko in potem napadam normalen baseline oziroma out. Se pravi, žogo si vržem, dvotaktno, fintiram in napadam. Ne iti predolgo dol, ker ne moraš iz tega na to, pa bum. Ajde. Dobro. Ok, se pravi, ista stvar. Napadam, fintiram šut, pogledam, če obramba gre proti meni, napadam prvo roko, če ne reagira, sem sam na šutu. Pa prosim, pokaži še enkrat šutom, drugič pa z prodorom v sredino. Probaš kar brez driblinga, samo, ko si se vrnil. Se pravi, ko si še noter, ko si se vrnil, šut. Drugič se boš pa vrnil, hop, na bok in prebiješ v sredino. Ok, še malo hitrejš, malo več ritma mogoče. Dobro, zdaj pa, kako te stvari nekje trenirati? Zdaj bi pa rabil vse štir. Ok, pa gresta tukaj dva recimo. Dva. Daj še tisto žogo sem. Samo pokazali bomo en način odkrivanja. Ajde, žoga tle prvi. Ti si brez žoge, pa dežman ti pa iz za njega. Ok, ne, vsi smo napad. Ne. Ok. Daj, dežman ima žogo. Ok. Tle ima žogo. Naredimo, recimo, na tej strani. Zdaj te podaje so malo dolge, ampak za samo organizacijo. Se pravi, naredim odkrivanje. Sprejel sem žogo in tukaj lahko 1-0 neke stvari delamo. Ko je on podal, ti narediš na drugo stran in ta z te strani poda in isto neke stvari dela. Ena sama organizacija dela. Po metu, po zaključku, on prime žogo in gre normalno v kolono nazaj.
Druga situacija bi lahko bila, da sta vidva na strani, pa se odkrivata, recimo, v sredino, da prideš gor na zgornjo pozicijo, ni treba tako nizko, ja, da prideš na zgornjo pozicijo, podaja, narediš in kaznujemo. Jaz isto potem po podaji pridem noter, se odkrijem in iz tukaj sprejem žoge in neke akcije v nadaljevanju. Zdaj pa, če dodamo nekaj obrambe zraven, bi pa jaz tole vajo zelo rad delam, se mi zdi taka dosti agresivna, pet, prosim, fajfer gor, ok, pa pet, dežman brez žoge, ok, se pravi, ne vem, mi rečemo na flajšter, da ga čist primeš, ne daš mu v bistvu nega prostora, z glavo, roke, ne daš mu, poleg tega je to tudi neka predvaja, zato ker vidim tudi pri pionirjih te napade dva dol, pa vidimo, da se sploh ne znajo odkriti. Se pravi, on agresivno, lahko jaz tudi to naredim, pa iščem neko podajo gor, ampak bolj pomembno se mi zdi, da znam se odkriti na zunanji položaj. Se pravi, tukaj ponovno, moje mnenje, oziroma moja teorija, v igralca, nizko, zagradi se tukaj finta in sem si ustvaril prostor. Če sem se dobro odkril, lahko takoj kaznujem šutom, ok, in ponovno ne dela tega. To ni nič. Se pravi, van ga, nizko in sem se odkril. Ok, pa dajmo pet prosim v obrambo, pa pokažemo. Pa takoj neki te akcije. Ok. Druga pozicija za igro ena na ena, prosim, če vzamem žogo, je recimo iz posta. Zelo primerno tudi za najmlajše, ker ni nekih šutov tam iz trojke, ker jih je zelo težko narediti. Se pravi, jaz tukaj ponovno nekje z druge strani pomoči naredim to odkrivanje, mogoče malo poudarimo to agresivno obrambo, sem sprejel žogo tukaj gor in igra ena na ena. Ok, lahko tudi više. Ni nič narobe, če imate neke napade s postom, ki post sprejme žogo tukaj le gor na trojki. Ok, druga, mislim, pa naslednja akcija, prosim, če greš semle, je recimo po odkrivanju tukaj za neke poste, za neke više igralce, tist, ki smo prej govorili, neki flex napadi, dva gor, ok, tukaj se ponovno treba znati odkriti, iti preko igralca, dobiti žogo in iz tukaj napadanje igre ena na ena. Ok, zelo podobna stvar je, če sem jaz nizko, pa je recimo tist, ki smo rekli, pick and roll, v uno stran, a ne, pa se ta dviguje gor. Zakaj le bi ta igralec bil tukaj nevaren za igro ena na ena? Če gledate, center se ponavadi rola dol, ok, je prva opcija, ponavadi ta podaja dol, druga je pa tukaj prodor visoga igralca, ali šut. Ok, to in pa tretja bi bila pa ta v bistvu iz zgornje pozicije, se pravi, da imaš žogo, isto, da naredim tukaj le, da grem v igralca oziroma napadam to zgornjo nogo, če se on obrača, jo jaz tukaj spremem. Lahko tudi tukaj, če res visoko gre, se odrinem in prodam backdoor. Ok, na te situacije se danes nismo nekaj orientirali, čeprav so tudi nedvomno uporabne proti agresivni obrambi. Je pa zdaj mogoče, ne vem, nekateri trenerji bojo rekli, bolj, da sem tukaj agresiven, dve, tri žoge bom sigurno na tekmo ukradil, backdoor bom pa, ne vem, dobil enega ali pa dva. Poleg tega je zelo pomemben pri agresivnih odkrivanjih podajalc. Tukaj lahko on super uteče, naredi backdoor, ampak če je ta zamudil s podajo, bo ta enkrat, dvakrat probal in če ni dobil žoge, bo zaradi tega neuspešen in se ne bo več odkrivo. Ok, in tudi zdaj te neki pivot koraki, pa neka zagrajevanja, pridejo poštejo glih tako po celom igrišču proti neki agresivni obrambi. Tudi tukaj, ne vem, z avta po nekem presingu sem sprejel žogo, si ustvarjam prostor, da lahko nadaljujem po celem igrišču. Ne, da tukaj pridem, pa se ne vem, zritjo obračam, pa neke driblinge delam. Ok, zato se mi zdi zelo pomemben, da iz teh situacij
iz te diagonalne preže nekje znamo napadati te situacije po agresivni obrambi. Tudi morate vedeti, jaz ko spravim, ne? Ne vem, jaz sem se odkril, težko sem, mislim, ogromen energije sem porabil za odkrivanje in zdaj, ko znam pivot narediti, se lahko malo sprostim. Obramba mora pa še vedno delati. A ne? In zdaj, ko jo glih malo spavam, jo ponovno napadem. A ne? In skušamo to nekje tudi igralcem predstaviti, zato da v bistvu se ne bojijo te agresivne obrambe. Predvsem se mi pa zdi pomembno, da ne pride do tega, se ne znaš odkriti, se še odkriti ne znaš, nič ni v tebe in s temu posledično tudi psihologija ali pa motivacija v glavah igralcev pade. A ne, ponavadi so agresivne obrambe, so tudi igralci fizično močnejši, pride do nekih poškodb zaradi tega, ker se ne znamo odkriti. Pa tudi res je to, da v bistvu včasih tudi neke te agresivne obrambe sodniki pri mlajših kategorijah ne znajo sankcionirati, pustijo ta neka porivanja, odrivanja in je škoda, ker s tem nič ne pridobimo. Ker potem se mi zdi, ko je nek prehod, ne vem, v mladinsko, v kadetsko kategorijo, ali pa, ne vem, mogoče meddržavni nivo, je prva stvar, ki se mi zdi, da jo naši igralci ne znajo narediti, ali pa so presenečeni na to agresijo, da oni znajo žogo, ampak žoge ne morejo dobiti. A ne? In zdaj, če žoge ne moreš dobiti, nisi uspešen. Če nisi uspešen, si nezadovoljen, motivacija pada in zaradi tega imamo pol vsi skupaj težave. To je bilo z moje strani, kar sem mislil pokazati vse. Zdaj, če imamo kaj časa, mogoče lahko še neka utekanja po podaji na posta, na spodnega centra ali pa na posta. Zdaj ne vem, koliko imamo še časa. Imamo. Ok, daj. Žogo, prosim. Ali pa ti, Marko, daj, ti si dobro. Dele. Ok. Daj me, prosim, kri. Lejte, tole se mi zdi zelo pomemben, kar sreden položaj nekje zavzem. Zdaj mi govorimo, nimamo centrov v mlajših kategorijah, lahko je to tudi neki igralec, ki se zna s hrtom zagraditi. Hvala Bogu, da se zna, glih tako taki koši štejo, ampak včasih imajo že mladi igralci v glavi, jaz pa ne smem izbeg dora dati koš, jaz pa ne smem skočiti v napadu, jaz sem bek. To je napaka, jaz pravim, vsaka stvar šteje. In tukaj le, ko žogo spustimo, se prej ali slej malo boljše obrambe pri pionirjih zgostijo. Okay. Pride do neke pomoči. Okay. In čist enostavna stvar, prva stvar, ki se mi zdi pomembna je, da se igralec po podani žogi na centra giba. Giba. Če stoji na mestu, ne pomaga njemu, ne pomaga sebi. Okay. In zdaj, prva stvar, ki jo jaz učim, pa ki se mi zdi zelo dobra odtekanja je, da napadam njegov hrbet. Njegov hrbet. In zdaj, če je on postavljen v tem položaju, vedno je ta orientir, ta točka med prostimi meti, napadam hrbet, sprejmem to žogo in lahko grem do koša. Tudi, če jo nisem sprejel, je ta odreagiral, je šel za mano in ima on več prostora za igro ena na ena. Prosim, če že, Marko. Druga pa je, da žogo dol, se postavlja tako, oža in jaz napadam tlele spodnji rob, nekje pod tablo, tole gibanje in skušam dati koš. Potem, če ne drugega, obrnem se prosim, ponovno, lahko malo fintiram, zože, se gibam gor, napadam hrbet in imam lahko šut. Ok? Ali ravno obratno, izpraznil kot šut. Zdaj pa, obramba je pametna, malo taktizira. Ajde, jaz grem gor, ne, pomagaš, najprej pomagaš, grem gor, se vračaš in zdaj ta moment jaz utečem. Ista stvar, naut, podam, pomagaš, praznem, ne, to se pravi, jaz se odprem, ti greš proti meni, zdaj to kaznujem. Ta gibanje, zdaj jaz kaznujem. Malo težja stvar se mi že zdi, pa je prosim gor, ampak mislim, da tudi pri pionirjih uporabna, ta, ne vem, x utekanje, križanje igralcev, ne bloki, ali pa lahko nakažem blok, se pravi, mi dva tukaj zamenjava. Lahko tudi postavim blok, pa utečem. Ok.
In zelo velikrat bo tlele pri pionirjih, prevzem, prevzem, prevzem in tole je super stvar. Super stvar, pridem, ne, da je dol žogo, ne vem, tukaj prevzem, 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 tole, da znamo kaznovati. Ok. Druga stvar, še zadnja, pa pa res končamo, je pa, pojdi prosim na posta, pojdi dežman tle gor. So pa teli napadi 2-1-2, ki se mi zdijo zelo primerni, kar prosim, če se odkriješ. Ok. In zdaj ta neka vtekanja. Ta neka vtekanja. Se pravi, razpored zgornjih igralcev ni klasično s plejem, ampak tukaj gor igralci, pa jih prosim, krime. Okay. Se pravi, da takoj, tudi če on usmeril v sredino, jaz sem ti podal, takoj skušam napadati tukaj hrbet, brez finte, zelo učinkovita stvar, tudi če je strani pomagal, se un v kotu, če zna malo čitati, dviga in je sam na šutu. Če je zdaj igralec agresivan, pa to stvar blokira, blokira nekje moje gibanje, ja, super, grem jaz tukaj in lahko žogo sprejme na vročenje. In še ta ga lahko malo zablokira. Ali ta celo fintira vročenje, pa nadaljuje sam 1-1. Smo spet pri nekih zakorakih. Druga je pa to, da recimo tudi če prvo utekanje tukaj ni bil uspešen, ponavadi skušamo uporabljati tudi z druge strani ta utekanje. In ponovno pride do tega X-a, do križanja igralcev, pa igralcev v kotu pride ta gor na 45 stopinj. Se mi zdi, da je ta stvar malo zanemarjena in tudi pod agresivni obrambi, ne vem, včasih je bilo dosti telih stvari, se pravi, igralec sprejel, pa je znal to podajo, ne vem, za hrbtan, takoj spustiti na agresivno obrambo dol. Potem se je šele obrnil, pa je drug igralec prišel. Mislim, da ta stvar pride upoštejo tako za, ne vem, malo boljše ekipe, tudi na vrhunskem nivoju boste videli gibanje ali pa določeni spacingi po podaji na centra, ampak mislim, da je bilo tukaj prikazan nekih zelo preprostih stvari, ki se jih igralci mladi hitro zapolnijo in s tem se obogati njihova igra v napadu. In veste, da igralci rajši napadajo, če so uspešni, so bolj zadovoljni, rajši trenirajo, vi imate rezultat in so tudi vi zadovoljni. To je bilo z moje strani vse, zdaj neka vtekanja bi bilo lahko še, ne vem, backdoor ali pa pred tabo za hrbtom. Jaz mislim, da te stvari poznate, pa tudi malo večkrat o njih diskutiramo, v teh stvarih pa malo manjkrat. Ok, to bi bilo z moje strani vse. Hvala. V bližnji sezoni vam želim čim več dobrih rezultatov, zadovoljstva v delu z otroci. Hvala.